Družba Slovenski državni gozdovi 13. oktobra pripravlja vseslovensko prostovoljno akcijo pogozdovanja. Akcija, ki so jo poimenovali Pomladimo gozdove, bo potekala na 6 lokacijah po državi. V njej pa naj bi okoli 400 prostovoljcev posadilo približno 10.000 sadik različnih drevesnih vrst. Akcija pogozdovanja sledi zaključni fazi sanitarne sečnje dreves poškodovanih v vetrolomu decembra lani, je poročala Slovenska tiskovna agencija. Občina Postojna dokončuje izgradnjo parkirišča med zdravstvenim domom in šolskim centrom Postojna. 34 novih parkirnih mest bo namenjenih zaposlenim v bolnišnici, ki so z izgradnjo gasilsko-reševalnega centra Postojna ostali brez dela parkirišč, kakor tudi zaposlenim v zdravstvenem domu. Naložba je težka 173.500 €. Športno društvo Epik Postojna vabi ljubitelje taroka na 22. odprti turnir Primorsko-notranjske regije, ki bo v soboto, 29. septembra ob 9. uri v hotelu Epicenter Postojni.